Dobro jutro. Mi smo se klikar zbudili, ura je 6:30 zjutraj cirka. Danes pa naša mati zelo pomemben dan. Spet bo predavala. 30. Kako se reče? Ok, Luška se lišpa. Jaz imam pa tudi svoj outfit pripravljen, ampak itak. Sva se skregala, zato ker jaz imam tako samo ene hlače. Majc imam malo več, sem tokrat imam ena fajn posjeta. Urška pravi, da rdeča ne bi smela biti, ampak ne vem za kva. Tole. Pa legendarne kavbojke, samo ene od osnovne šule. Ni fajn imeti samo ene kavbojke. Urška jih ima več, pa nikoli ne ve, kjer bi dala gor. Jaz pa skus vem, kjer bom dal gor, ker imam samo ene. Moraš znat. Kaj? Ha? Veš, kaj ti jaz povem? Evo, tako tu je, pri nas, ko se rihtamo. Malo je treba ahtati, kje se hodi po našem stanovaju, ker je kup bi bil v glavnem. Pa gremo še kje, kaj že on. Mali zakladi odpirajo novo trgovino, pa nas je Petra malo povabila. Petra sem jaz tudi na poroko povabil, pa mi ni nič odgovorila, tako da je odpovabljena, ni več. Tako da ja, cool fotor bo menda tam, pa še na par ljudi, Rebeka Dremelj. Sam in bomo malo kasnej prišla, tako da bomo vredno že vse zamudila, tako da. Ba imajo pa nekaj popuste. To menda sem za cool fotra vela, ne vem kako za druge. Vlekel na Red Bull. Koliko hola ne pijem. Več tuk. Ampak danes bom spet nežgan. Ko bi čakal. Nah, no. Vsako svoje gostilne smo jedla. Ker tako pač... McDonald's ni gostilna. Ker tako pač pari, ko so zelo zaljubljeni en v drugega delajo. Joj, mami naša parkira. Rubrika jaz parkiram. Ej, to kva pa zdaj prišle? Ja, malo tam poravnala, no. Jaz parkiram. Ja, sej, tako na črt. Andraž je res živa legenda. Evo, fertik smo, ful je bilo fajn, lušen, jaz sem se imela tudi zelo fajn, tako da... Jaz upam, da so se tudi babe imele fajn. Ja, jaz tudi upam, no. Zdajle gremo pa v BTC, v Diamanta, tam je nova trgovinca, mali zakladi, že ko mi čakam. Aha, alkohol. To smo čakali, nič drugega. A je, Petra? Mi ne gremo, kaj so te odopsi urške prišli. Kam gre zdaj? Gremo, mi smo prišli za uro. Hvala, lepo sem vede. Oh, hello! Kje imaš pa ta boljša polovica? A ja, vse pa gremo, veš? Ja, ne, sorry. Živjo, adio, se vidimo, se slišimo. Ajde, lepo bolj.